Gledate gorenjska poročila na GIT.tv. Koliko imaš, kar se je tokrat zbralo v osnovni šoli Toneta Čufarja? Mislim, da nič ne bi pretirala, če bi rekla, da nekje od 400 do 500 maškar. Oceniti je težko, ker je veliko mičkinih maškar, malo večjih in seveda potem tudi odraslih, ampak mislim nekje vseh skupaj okoli 500 veselih, razigranih otrok in staršev je bilo danes tukaj. In vse maškare ste postregli s trofi? Vse, ki so želeli in tudi ne maškare. Letos ste ponovno v sodelovanju povabili člana ansambla Malibu. Ja, vsako leto poskušamo malo spremeniti program. Sprva smo pripravili animacijski program in glasbo in celotno dogajanje skupaj z mladimi. Lansko leto smo povabili v goste Mačka Murija, letos pa Marjana Uljana iz skupine Malibu, ki je poznan animator v Sloveniji in animira pod vzdevkom Malibu. In vse otroke je znov navdušiti in uživeti v veselo gostovanje. No, jaz mislim, da je navdušil tudi starše, mamice, ne vem koliko atije, ampak zagotovo je poskrbel, da je bila zabava tukaj odlična. Torej ste zadovoljni in veseli z otroci skupaj? Ja, jaz mislim, da smo lahko zadovoljni, tako organizatorji kot tudi maškare, ki so nas obiskali.